Човек сам брез ночи. Ночем веч остати на тли, кер данес преузимаме на сме. Вин да та тренутек беди, ждать и
čisto kratek, da se vam Juhane ugradi. Tam so napisali, svadba je pripravljena, to vidimo. Drugi del pa moramo mi uresničiti, torej veselimo se. Pravemu veselju pa vedno spada Bog in Božji blagoslov. Zato skupaj molimo v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uvedi nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in od naši smrti. Slavo Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kako je bilo začetku, tako zdaj in vse je prema. Oče, ga doslovite. Nas te darove in vse tiste, ki so jih pripravili in darovali, naj blagoslovi vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Slavimo Gospoda. Bogu hvala. Vi ste, ko sem govoril v cerkvi, da je Božja beseda prvo berilo pa evangelij, da se nanaša na duhovnike. Srednje veselilo, drugo berilo pa za vse. Torej, če je velik dar župnije nogomašnik, je to tudi dar vseh župnij, vseh. Ker nihče ne živi sebi, pa nihče ne umrje sebi. Če živimo, živimo Gospodu in umrjemo Gospodu. To je občestvo svetih svetnikov, občestvo nas na zemlji. Veselite se z veseljimi, jokajte z ukaročimi. Se pravi, vse župnije v Sloveniji, ne samo Prihova, se danes lahko veselijo tega dneva. Če verujemo apostolovim besedam Svetega pisma. In še ena beseda. Večkrat je bilo izgovorjeno v cerkvi ime bogojinskega župnika Stanislava Zvera. Veste, prihodnje nedeljo bo ponovitev nove maše Bogojini. Bogojina se lahko šteje v čast, da prvo nedeljo po novi maši bo doživela to slovesnost. Veste, takrat pevci Bogojini ob novih mašah, crvenih mašah, zlatih mašah, pojejo takole, bom skušal povedati. Novomašnik, dragi mašnik, danes ti dal je Bog novomašno peti. Veselimo se s teboj, dal ti novomašno peti. To najlepši dan je tvoj, veselimo se s teboj. Upam, da bodo tudi pevci Bogojine to zateli. Namesto novo mašnik bodo zdravljen. Je ta pesem, mašnik, dragi mašnik, blagor ti,
Bog ti dal je doživeti, da nas mnogo naš upeti. Veselimo se s teboj, tako. To radi tega pravim, ker je tukaj pri novi naši cerkvi bil navzoč, tudi gospod Fuller, sedaj kaplan v Svetem Lenartu v Slovenskih Goricah. Na mesto staršev ga je tako rekoč vzgojila častita sestra Hajdinjakova Šebija, odrešenikarca. In ona si je tudi pripravila svojo hiško tam v Gojini, na hribčku malem, in tam ga je ona na, se pravi, negovala, ko je imel strahotno prometno nesrečo, ko smo vsi obupali, pa hvala Bogu danes hodi brez palice, to je čudež. Torej, hvaležnost tej častiti sestri, odrešenikarci. Veste, kaj njemu pravijo Bogojini? Hajdinjakov gospod. Hajdinjakova, to je domača hiša te sestre odrešenikove. Hajdinjakov gospod. Upam in upam, da bodo Bogojini lahko rekli, to je bilo takrat, ko je bil Lažjadetov gospod Bogojini kot Jako. Torej, pozdravljeni, Bog te živi. Sedaj pa predaja veselo domačemu župniku. Lepo pozdravljeni vsi, še posebej, dragi domačnik, gospod Šmo, dragi gostje in še posebej domači, mama, oče in brat. Smo se tukaj na vrhunah in večkrat kakšnega vprašam, kaj pa pomenijo vrhune, pa reče, ja, vrh, pa smo že obdivali tudi leksiko, pa pravi in drugi tudi glagol vrholiti, ali vrholiti, da vrholiti. Kaj to pomeni vrholiti? Dosegati vrh. In če kaj, ne vem, preteklost, danes dosegamo vrh. Vrh, ko nas je toliko zbranih na enem kraju, vrh, ko se toliki skupaj preselimo, smo povezani in še posebej ste povezani, bili povezani vaščani v preteklih dneh. Torej danes vrholimo in dosegamo vrh veselja. In če je Janeza, svet Janeza Tusti dejal za Kristusovo navzočnost, kje sta dva, ali so tri zbrani moje imeno, tam je Bog med njimi. In če jih je mnogo, toliko bolj. Tudi naše veselje, če sta že dva ali dva, skupaj je lahko veliko veselje. Koliko bolj, ker nas je mnogo. In drugo moramo biti hvaležni današnjemu slavljencu, gospodu Romašniku, ki nam je svojo sveto odločitvijo za Kristusa v duhovniškem poslanstvu ali poklicu, izdal in omogočil to naše srečanje in to naše veselje, najprej v obratarju in sedaj tukaj. Zato pozdravljam tudi vse duhovnike, redovnike, redovnice,
Bog Osnovce in vse, tako od blizu in daleč, iz domovine in onkraj domovine, vsi res dobrodošli tukaj na Vrhovah in vsi ste poklicani, da pomagate vrhoviti, to pomeni dosegati cilj pri našem skupnem veselju in hvaležnosti. Dragi domašnik, začineš poslanstvo, o katerem si dolgo sanjal in sanje so se ti uresničile, poslanstvo duhovnika in še lepše mašnika. Želimo ti, da bi bil zmeraj kruh dobrote in razdajanja. In kot tega kruha razdajanja smo potrebni tudi kruha, ki je sad zemlje in dela človeški kruh. In prav v tem kruhu smo tukaj zbrani in vam želimo celotne župnije, kličem še enkrat očinek. Prosim še za malo posluha in k besedi vabim bistriškega župana, gospoda Žagarja. Ja, hvala za besedo. Tudi sam želim najprej seveda lep pozdrav vsem, ki ste se zbrali tu na vrhu, na enem od vrhov naše občine seveda nekaj bistveno večja kot samo Vrhole. Lep pozdrav gospodu Škofu z vsemi njegovimi sodelavci, njegovimi stranstveniki. Lep pozdrav vsem, ki ste se zbrali, posebej lep pozdrav pa seveda Krivcu za bračni dogodek našemu novomačniku. Ne smemo pa pozdraviti tu svoje družine, staršev, pa še koga, tudi brat, čeprav im je tukaj. Mislim, da so tudi oni pomagali oblikovati to njegovo dosedanjo pot. Jaz sem prepričan, da smo danes lahko zelo veseli, namreč čeprav je Slovenska Bistrica občina zelo velika, take dogodki pri nas niso ravno vsakdanji. Pa tudi sicer vem, da jih ni ravno na pretek, tudi sicer v Sloveniji. No in zato je to naše veselje še lahko toliko večje in jaz izkoriščam to priložnost tudi čestitam novomačniku, da zdaj prehajamo pot. Jaz sem prepričan, da je že na te poti do zdaj bilo kar veliko preizkušen. Verjamem pa, da je klic, ki ga je na to poklical tisti ta pravi in da je on to zdaj upravil z veseljem. Prepričan sem, da bo tako tudi v prihodnje. Mi smo v časih, ko se veliko dogaja, ko več čas nekaj rešujemo. Jaz sem ravno zdaj prišel iz Brusla, ker več čas rešujemo Grčijo, na primer, ampak tudi sicer je veliko pri nas torej stvari, ki jih je potrebno rešovati. In jaz sem pripričan, da bo seveda naš novomačnik znal to postoriti tako, kot mu gre. In seveda mu želim obilo uspehov, kljub vsem preizkušnjam tudi na tej poti. In če smem, bi mu mogoče na srce samo položil. Želim, da seveda vseh, s katerimi bi se srečal, ki je bilo potrebni njegovega poslanstva, da pa posveti mogoče kanček več pozornosti mlajšim generacijam. Torej mladim, mislim, da so ti na največjih preizkušnjah in še kako sicer potrebuje torej koga, ki jim pomeni tudi neko vodilo na življenjski pot in tudi sicer nam vsem. Zdaj pa, ker vem, da jaz sem pred našega domačnega zorja posvečal, mislim, da smo se nam vrata videli nič več, ne, on je še zdaj bil nič kaj veliko v naših krajih, ne, domače že vredno. Tako da bo se tudi torej, na ta način dan lažje spomnil, smo tudi nekaj pripravili eno sliko našega slikarja. To je zato, da bo vedno tudi srečamo. Super, še to, ne, mi je zvedo, da nekatero
torej župnijo odhaja, to smo se prvi povedali, ne imamo malo te civilne strane, ki rejim te Lepo bi pozdravil seveda vse tiste ljudi, ki jih je povabil na to seveda na življenjsko pot. Lepo bom pozdravil mamo Hermino, očeta Zdravkota, s katerim smo se v zadnjem času največ pogovarjala okoli tega dogodka, ki je tudi za nas kot ansambl bil pomemben in to so dogodki, ki tako, kot smo prej slišali, da je to za celo faro nekaj lepega. Lepo bi pozdravil seveda brata Primoža, škofa gospoda Jožeta Smeja in seveda vse župane. Dva župana se, enega smo že slišali govoriti. Mislim, da, kot mi je bilo rečeno, da bo ta še dva prisotna pri tem svečanem dogodku in seveda včasom je, da smo na tem pomembnem dogodku v življenju tudi ansambl Tone Tarusa, ki nekako glasbo delamo skozi petje, seveda spremljavi Jurotove harmonke. Zato bomo zdaj po juhi, ki je bila zelo dobra, zapeljeno lepo slovensko, kaj bi te vprašal, dekleti? Kaj bi te vprašal? Majo čudno moč, glido bivanje dani moč, glido bivanje moč in dan. Tvoje lepote vsilja. Tak jak majo čudno moč, glido bivanje dani moč, glido bivanje dani moč.
otroških srečnih dni. Zima mi spomine mnoge obudi, sam kališče je postala cela vas. Smeh otroški se razlegal je na glas, ko zvečer na vasi je zastal korak. Luna je svetila, milo tihni mrak, zdaj pri srcu mi je včasih kar hodo. Thank you.
moram se upravičiti. V cerkvi sem pozabil nekaj, s čimer sem si verjetno nekoliko podaljšal vice. Se zahvaliti dvema človekoma. Najprej dediju Petru, ki je že pokojen. Če se koga iz svojega otroštva spomnim samo po tem, da me je imel rad, potem se to dedija Petra. Bog mu daj dobro. Druga zahvala, ki sem jo pozabil, pa gre naši faroški kuharci, Treziki. Trezika, Bog vam povrni za zgled lepega krščanskega življenja, vrle žene, da že od 66. leta kljub svojim 9 križem še vedno kolikor morete gospodinite v našem gospodinstvu. Pa ni to najpomembnejše. Najpomembnejše je, da vi z svojim zgledom prihoški župniji najbolj pridigate. Bog vam povrni. Zdaj bi pa prosil svate, če mi pomagajo najti, kje je Trezika. Novomašnik Andrej. Pevci smo želeli, da bi bilo naše največje novomašno darilo lepo zapeta pesem. Trudili smo se vsak in vsi posebej. In vsi skupaj, posebej naši sopranistki Katja in Tanja. Res pa je, da nikdar ni nič tako dobro, da ne bi moglo biti še boljše. Ampak bolj pomembno je, da smo peli iz srca. Za Boga, Marijo in za te, dragi novomašnik Andrej, ki ti je, kot si sam povedal, prav Marija dala tisti prvi vzgib, ko je začelo v tebi tleti. Ljubezen po Božjem se je vnela in razpamtevala do današnjega dne, ko je tvoj plamen zažarel vsej lepoti usmerjenju Gospoda. Hvala, da si nam kot zboru zaupal in smo tako lahko del tvojega novomašnega veselja in praznovanja. Želimo ti, da bi v tvojem posvečenem življenju, tudi zaradi pesmi, ki slavijo Božje stvarstvo, in lepe pesmi nasploh, plamen lahko gorel svetlo, polno in s tistim žarom, ki razvnema, v ritmu, konspiritu, z navdušenjem, bi rekli, v glasbenem svetu.
učiteljice, katere so novomašnika prve vzgajale o kulturi, pa jih kar povabim naprej, naj se same predstavijo, ker jaz jih namreč ne poznam, zato jih težko predstavim. Spoštovani Andrej, danes novomašnik. Dovoli, da ti jaz in gospe tukaj pred odrom, skupaj z Godcem Karlijem, ki tvorimo etnološko skupino Ložniške ufarce pri turističnem društvu Zgornja Ložnica, obudimo spomin na čase, ko zagotovo še nisi vedel, kam te bo vodila pot v življenju. Še posebej smo ponosni na te, ker čutimo, da si tudi ti del Zgornje Ložnice, saj si tam hodil v vrtec, v šolo, se uril v raznih dejavnostih, kjer si puščal svoj pečat in verjamem, da tudi Zgornja Ložnica na te. Ob vstopu v osnovno šolo si pokazal veliko mero talenta za nastopanje, zato si ob sleherni priložnosti stal na odru in nikoli nismo dvomili, da svoje naloge ne boš opravil dobro. Nastope pred občinstvom si z veseljem sprejemal in nikoli ni bilo čutiti, da te je strah. V letih, ko si bil član folklorne skupine in smo nastopali po raznih krajih Slovenije, si vzbujal veliko pozornosti in pogosta so bila vprašanja in komentarji. Le kdo je ta korajžen fant? Iz tega pa še nekaj bo. Pokazal si tudi spoštovanje in veliko mero zanimanja za dediščino naše preteklosti. Na odru si se z gledalci pošalil z raznimi vprašanji, z ugankami, s pregovori, reki, blizu ti je bila ljudska pesem in ples. Še posebej pa si bil občudovan, kot je tako lepo tekla narečna govorica. In da je vse to res, pričajo zbrane fotografije, kjer se boš prepoznal v različnih vlogah. Spominjajo naj te na osnovnošolska leta in najdejo mesto med tvojimi dragocenimi spomini. Ljudske pesmi so te kot folklorista ves čas spremljale in prav zato smo mi danes izbrale take, ki se jih boš zdaj le zagotovo spomnil.
Dragi Andrej, vem, da si dediščino domačega kraja znal ceniti kot otrok in verjamem, da jo ceniš tudi danes. Ja? Dediščina, ki jo postavljamo na oder ložniške ufarce, je zapisana v knjigi Prite pomagat, ki je letos išla pri Zavodu za kulturo Slovenska Bistrica. Avtorici sva jaz in tvoja vzgojiteljica Martina Lešnik in ti jo z veseljem poklanjava v spomin. Gospe Martine danes ni tukaj, ker so zdravstveni razlogi za to. Narečje ti je bilo blizu in čutili smo, da si bil ponosen, ko si lahko nastopal tudi v narečju. Ne vemo pa, ali ga tako dobro obvladaš še danes. Vsekakor pa smo na narečje ponosne tudi ložniške ufarce, saj so skoraj vsi naši nastopi izvedeni v narečju in danes dovoli, da ti vsaka od nas pove kakšno modrost v narečju, ki morda še danes drži. Dragi gospod Andrej, če kmet do svete Uršule, to je 21. oktobra, ne spravi zila skup, mu ga Simon in Juda v nič napravi. Ja, dragi Andrej, če na vilke meše sonce peče, dobro vincov sot nam teče. Pravijo, da če na svetega Pankracija, to je 12. maja, sonce peče, obilo vina sot priteče. Ja, če pa na svetega Mihaela, to je 29. september, sneg naletava, potem se dolga zima napoveduje. Pravijo, da svet Mateja lajt razbija, samo če ga pa ne, ga pa naredi. Ja, stare ženske so pa tak rekle, Če na Cecilijano strašno grmi, pol kmet obdil, oblito ogromno pridelka pridobi. Jaz pa pravim tak, to ti pregovor. Sonce na svetega Martina, pred vratah bo huda zima. Jaz sem pa pogledala, kaj pravijo za svetega Andreja. Pa to ti bolje veš, ali ne? Takole pravi. Sneg, ki na svetega Andreja zapade, 100 dni leži in žita mori. Zato je želja ljudi, da naj bo sveti Andrej suh, da po zimi raste kruh. In za konec, dragi Andrej, še pesem, ki je nastala te dni za današnjo priložnost. Besedilo zanje je prispevala Jožica Kušar iz Gladomesa, me pa jo bomo zapele posebej za tebe.